Porsche Interauto predstavlja novi Audi Q3, druge generacije. Na voljo je kot navadni Q3 in kot kupejski Q3 Sportback. Družinski športni terenec nadušuje samozavestnim zunanim videzom. Na sprednjem delu vozila prevladuje velik prepoznavni enodelni okvir mreže hladilnika z navpičnimi prečkami. Izjemna žarometa preko ramenske linije z zadnjimi lučmi ustvarita celovito podobo vozila. Novi Q3 je prostoren in prilagodljiv, z moderno notranjostjo, 12,3-palčnim zaslonom MMI multimedijskega sistema, prezračevanimi sedeži z masažnimi funkcijami, 15-zvočnim audiosistemom Sonos, digitalnim kokpitom, brezžičnim polnjenjem telefona, glasovnim upravljanjem in 17-palčnimi litimi platišči poskrbi, da je vsaka vožnja navdušujoča. Izbirate lahko med bencinskimi in dizelskimi motorji z različnimi močmi, povezanimi z ročnim ali avtomatskim menjalnikom, sprednjim ali štirikolesnim pogonom. Poznajte ga v naših poslovalnicah ali na porscheinterauto.net.